Teniški navdušenci in navdušenke, prav lepo pozdravljeni. Igrišča širom Slovenije so torej polna, tenis se je vrnil v naša življenja. V zadnjih 5 tednih smo sicer za lažje čakanje poskrbeli tudi s projektom Ostani doma in bodi teniško aktiven. Pri Facebook live pogovorih mislim, da smo prišli že do številke 9. 9. gost je Boštjan Falkner, oče naše mlade teniške igralke Žive Falkner. Boštjan, živjo! Pozdravljen, Anže. Morda čisto za začetek povejva, da bomo danes pogledali izven igrišča, izvedeli bomo, kakšne so izkušnje in življenje teniških staršev. Boštjan, kakšen teniški oče si ti, kakšen je tvoj pristop? Ja, jaz mislim, da sem dosti dober teniški oče, oziroma da imam res rad teniško igro in posledično mislim, da tudi dober teniški oče. Tako da že zelo dolg časa živo hodim okrog, seveda s trenerjem in ekipo, tako da jaz mislim, da sem kar dober oče, teniški. Koliko si se morda v vseh teh letih spreminjal? Morda zanimiva zgodba Serene in Venus Williams, strani staršev, bojda ni bilo nikoli nobene prisile, samo lepe besede, nekoč boš wimbledonska zmagovalka, tudi ob napakah, besede so bile vedno usmerjene v prihodnost. Ja, seveda, tenis je zelo zahtevna igra, tako da starši, ki smo ga rekreativno igramo, ki ga mogoče malo bolj razumemo kot starši, ki ga ne igrajo in vemo, da je to zelo težko. Jaz bom tako rekel, treba je biti pozitiven, spodbujati otroka, treba je videti, ali je on motiviran, pri Živi se je že od samega začetka videlo, da je zelo motivirana, da ima zelo rada ta šport. In seveda potem biti spodbuden, to podpirati in iti seveda z njo naprej. In jo skozi opazovati, če je res tako, bom rekel, zainteresirana in motivirana skozi vsa ta obdobja, preden prideš seveda do nekega članskega tenisa. Kdaj ste morda v družini začutili, da želi tudi sama nekaj več in so bili tudi kakšni težki trenutki, ko ste jo morali nekako prepričati, naj le vztraja? Kako je s tem? Ja, jaz v bistvu sem se vključil v tenis bolj aktivno potem, ko je bila Živa pri 10 letih državna prvakinja do 12 let. Predtem je to več ali manj babica bolj vozila in nadzirala, ki je seveda profesor telesne vzgoje in je videla, da je Živa pač kako rada to igra in kako rada to trenira. Tako da jaz osebno sem se pa pri njenem 10. letu starosti vključil, ko je postala državna prvakinja in potem sem to zadevo začel malo bolj resno gledati in, bom rekel, nadzorovati in potovati z njo okrog. Dokam pa ste nekako želeli iti za končni uspeh? Tu morda mislim na tiste zgodbe, ko so starši prodali premoženje in podobne zgodbe. Kako je s tem pri vas? Ja, seveda ne, teniška igra v sami osnovi je tenis super, ena krasna rekreacija za majhnega otroka, sploh če rad igra in to ni tako drag, ne. Problem je v tem, ko enkrat potem greš na neke mednarodne turnirje, kjer začneš se boriti z mednarodno konkurenco in takrat stvar postane dražja, ne. In seveda, zdaj, jaz zaenkrat nam kar dobro uspeva, da smo uspeli to nekako, ogromno smo tudi sami denarja v to vložili, sfinancirati, seveda so tukaj odzadaj posledično potem, če so rezultati tudi sponzorji, brez katerih seveda se težko igra tenis na višjem nivoju. Drugače pa nisem pa nikoli razmišljal, da bi prodal hišo za to, da bo moj otrok uspel v tenisu, ker je verjetnost za to zelo majhna. Prej si omenil nekako, da si prišel v to zgodbo pri 10 letih. Zakaj si se takrat vključil? In morda kakšen je tvoj odnos z Živo, če ni skrivnost seveda, ki je zdaj na robu polnoletnosti? Kako sta imela ta odnos hči oče? Ja, se pravi, da sem se pri 10 letih odločil, zato ker so mi pač ljudje, ki so bili okrog mene, rekli, da kar dobro igra, ne? Tako da bi lahko pa mogoče malo nadgradili to stvar, ne, tako da pol sem stopil pa zraven, ker sem videl, da bo
če gremo za res, da bo potrebna tudi starševska pomoč. Ne? Zdaj, naprej si me vprašal, kaj, kako. Ja, kakšen je ta vajni odnos, kako sta nekako bila vse čas na isti valovni dolžini, da si ti oče, ona tvoja hči, da ni bilo zaradi tenisa nekega prerekanja? Ne, prerekanja ni bilo nikoli. Moje vodilo je bilo vedno, če njo to res veseli in če želi to delati, da jo bom jaz in moja žena, se pravi, in komplet družina maksimalno podprla, tako da tukaj nekih hujših sporov ni bilo, seveda ona je bila pol punca, ki je začela odraščati, seveda zdaj, ko je pa ona na pragu polnoletnosti, tako kot si povedal, ne, so pa že, seveda je treba upoštevati pa tudi njeno mnenje, njene želje, tudi ona ima že izoblikovano, bom rekel, neko pot, kaj bi rada, kaj ne bi rada in je treba to znati prav uskladiti in, bom rekel, iskati skozi neke optimalne rešitve, da gre lahko stvar naprej. Kako pomembno pa je bilo, da je dobila pravega trenerja, torej Gordana Jankovića, že pri 8 letih in sta zdaj skupaj že desetletje. Tudi to je zelo pomembno, da je nekako pravi človek na pravem mestu v pravem trenutku. Ja, se pravi, Živa je seveda začela igrati v teniškem klubu Krka Otočec. Takrat je bil Gordan še klubski trener. Jaz potem, ko sem spoznaval skozi leta tenis, sem videl, da to bo šlo težko, da bi v klubu malo igral, pa da bo treba to stvar malo bolj individualno zapeljati in sem ga seveda vprašal potem, ko je bila enkrat stara 10 let, če je on pripravljen iti v to stvar malo bolj zares. On je absolutno, je tudi iz, bom rekel, športne družine, njegov oče je priznan odbojkarski trener, tako da je imel že od mladih nog vzorc in šport v družini. Njemu je bil to izziv in potem smo se zelo hitro ujela, usedla, naredila en plan, kako bi to potekalo in še zdaj dosti dobro sodelujeva. Bom rekel, ne dosti dobro, sodelujeva glede na toliko let odlično. Tako da jaz mislim, da zaenkrat nimamo namena se razkajati ali pa da bi bilo kaj menjali. Ne? Kdaj se ti morda vmešaš v njegovo delo, če sploh? Veliko je tistih teniških zgodb, ko se starši vmešavajo v proces treninga. Kako je s tem pri tebi, kako deluje ta teniški trikotnik? Ja, jaz sem mnenja, da se starši, čeprav je to seveda zelo težko, ne, da se starši ne smejo nikakor vmešavati v strokovno delo trenerja. Se pravi, tukaj je temeljno, če ti človeku, trenerju, ki je tvojega otroka trenera, če mu zaupaš, če verjameš v njegovo znanje in njegov pristop, potem mu je treba verjeti in iti seveda z njim skozi ta vrtiljak vseh teh zmag in porazov in turnirjev in tako naprej. Je pa problem, da zdaj sploh opazujem pri mlajših kategorijah, je pa problem, da ogromno staršev menja trenerje, menja jih, ni dober rezultat, en si želi to, drug si želi drugo. In tukaj to vse izhaja iz nezaupanja v stroko. In se pravi, jaz verjamem stroki in jih zaupam in jih sledim. In mislim, da je to edino pravilno, ker v nasprotnem primeru pride do konfliktov, do razhodov. Seveda je pa problem v tem, da si ti na eni strani starš, on je trener na drugi strani in ti si plačnik njegovih, bom rekel, njegovih treningov in seveda tukaj je treba biti previden in seveda ljudje smo pa navajeni, da če nekaj plačujemo, da potem tudi zraven fino pametujemo. V tenisu je pa pomembno, da, to je moje mnenje, da se zaupa stroki in da se v to starši ne vmešavajo. Čeprav so pa nujno potrebni na poti do cilja. Kdaj pa si ti morda začel dajati pomembnost rezultatom? Velikokrat slišimo, ta in ta je najboljši do 12 let, pa do 14 let, pa ga potem ni nikjer v članskem tenisu. Kdaj si ti rekel, zdaj pa je potrebno tudi na rezultatih delati malce bolj? Morda razložiš to zgodbo, kako razmišljaš o tem? Ja. Kar se tiče rezultatov, je tako, ne. Seveda vsi starši, ki spademo not pol v ta bazen OP-jev v Sloveniji, ki jih moram pohvaliti, so zelo dobro in krasno organizirani, sploh v teh nižjih kategorijah. Starši seveda gledamo
dokler igro dobro ne razumemo, sploh starši, ki se nič ne ukvarjajo s športom in imajo otroka v tenisu, njim je vedno pomemben samo rezultat. Ne. Jaz osebno, meni je bil edinkrat, kjer sem res, ne rekel na glas, ampak potihan sam sebi, sem rekel, no zdaj bi bilo pa res fino, da bi pa nekaj naredili, je bilo na njenem prvem Grand Slamu v Avstraliji, ker to je le nek vrh in neka res nagrada za trdo delo v mladinski kategoriji. Drugače pa prej je mene vedno zanimal in me še danes zanima, predvsem ali igralec, otrok, hčerka, sin v igri napredujeta ali stojita na mestu. Ja, omenil si Avstralijo, letos je tako dobro nastopala na tistem turnirju v ženskih dvojicah, mladinskih seveda. Kako gledaš na to zgodbo, kaj je to pomenilo morda tudi za njeno nadaljnjo kariero? Ja, kar se tiče Avstralije, pomenilo je ogromno, ne, ker vemo, da Grand Slami so samo 4 vsako leto in prva stvar, ko je treba, prvo se sploh kvalificirati, da lahko na teh turnirjih nastopiš, to je zelo težko in jaz sem vesel, da je njima obema in Pi, Lovrič in Živi, ki sta se res, bom rekel, na svoji poti od vseh punc v tej generaciji najbolj trudile, da jim je to tudi uspelo. In jaz mislim, da je sama Avstralija, se pravi, kot prvo je to zelo daleč, čeprav človek se potem navadi, ko potuje tako. Začeli smo z dimom, z požari, Dalila odneha, pač, ker je imela res hude probleme, bilo je ogromno dima, z maskami smo okrog hodili in tako naprej. Potem gremo naprej, se stvar umiri, štartamo s turnirjem, vse super, krasno. Žal mi je, kar se tiče Avstralije, samo to, da je, pač žal je prišlo do tiste predaje, prvič v karieri, odkar živa igra tenis, je pač tam predala prvi meč v singlih, kljub temu, da je prvi set dobila 7-6, bilo je na meji regularnosti, bila izredna vročina in v tistem dnevu, v tistem času je 5 igralcev in igralk predalo meče. Tako da, žal mi je za singl, se pravim, ker smo bili pripravljeni, poznala je igralko, zelo dobro igralko, ampak po drugi strani, potem, ko je prišlo pa do teh parov in tega uspeha iz kola v kolo, sem bil pa res neznansko vesel in ponosen, ker še enkrat ponavljam, to je vrh mladinskega tenisa in do sem prideti, to ni tako preprosto, kot mogoče si lahko nekdo z enega kavča misli, da ja, pač to je še en turnir. Ne. To je res velika stvar. Morda prišla sva do konca, sva še kaj pozabila, bi kaj izpostavil, pa te nisem vprašal, morda še kakšen nasvet, je še kaj takega za konec, tvoja misel? Ja, jaz bi za konec rekel sledeče, ne, zdaj seveda ta koronavirus je naredil ogromno škode tudi v vsem življenju in seveda tudi v športu in tudi v tenisu, ne. Jaz res upam, da zdaj, ne da upam, v to sem prepričan, da se bodo stvari zdaj umirile in da bomo šli na stare tere in igrali in trenirali in vse športne panoge in nasploh, da se bo življenje dvignilo. Bo pa zdaj zelo pomembno, da bo prišlo do pomoči igralcem, ki so na pragu, bom rekel, članskega tenisa, nasplošno v vseh panogah, ne govorim samo za tenis, ker vemo, da je šport odvisen od sponzorjev. Sponzorji so v veliki večini primerov gospodarske družbe in tukaj jaz upam, da bo Teniška zveza skupaj z nami starši najdla nek recept in neka sredstva, da bomo lahko to stvar porinili naprej in šli naprej proti našim ciljem. Hvala lepa in držimo torej pesti. Ne pozabite torej, majhni dnevni cilji, ki jih izvajamo redno, lahko pripeljejo do izjemnih rezultatov. Se vidimo znova v torek, igrajte tenis, a vseeno pazite, virus je še vedno med nami, tako da previdno in spoštujte navodila. Boštjan, hvala lepa. Čau, lepo se imej.
Več informacij o projektu Ostani doma in bodi teniško aktiven pa na družbenih omrežjih in spletni strani Tenis Slovenija. V torek bomo imeli prav posebnega gosta, ne bom ga še razkril, več boste izvedeli na družbenih omrežjih. Pazite nase in se vidimo naslednji teden.